Nie wiem, znosi drugi nacisk strzelania. No. Sia, sia. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest day. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogi, kapa, kiki dela, kiki pa danes se stavlja neke škatle, pa tule ima vse razdrjeno, računalnik pa to. Danes je pa dan, ko vidite kikijo setup, vulko vas ne ve, kaj to je. To je v bistvu za igrce špilat, idite na gaming channel, kiki gaming. 7 jurjev vas je spraševalo, 7000 slovencov vas je spraševalo, kaki setup ma kiki, kak ma kiki nareto računalnik, kak ma kiki nareto, ta vde lahko igrce špila. Evo, danes sem šel po novi, čisto novi ekran, 27 inčo. Tule malo je zapigan, tu bo pa drugi ekran in tule bomo pa zdaj vse to sestavili, pa malo lučke uredili in bote videli, kako to izgleda. Woo! Kik je cel excited, ker zdaj bo streamal, zdaj bo streamal, ite si počekirati streame, zabavni so. Ja, zdaj ko smo glih pri računalnika, ne, lejte, kas je še kik je nabavo. Portable Wi-Fi, malo se kjer ne ve, kaj to pomeni. Tota napravica nam bo omogočala, da lahko kiki hišni računalnik nese zravno na morje in ureja videe in snema vsaki dan videe in vsaki dan naloži nove vloge na YouTube kanal, da jih bote lahko vi gledali. I'm so excited, tudi na morji bomo lahko vlogirali, kiki je našo rašitev. Tako da se že veselim, jaz bom vse to prepravil skup, stestiral. Naslednji teden je pa morje, naslednji teden pa gre kiki family na morje. Yeah! Kikijov setup ni nekaj ekstra, tule ima dva monitorja, tule ima tepkovnicovo razero, razerove slušalke, razerovo miško, razerovo podlago, pač ja, razer fan, ali pa ne rečem, pa neki računalnik tule iz Pantiveka, se ni znaj, pa iz Pantiveka 3 leta je star. To je pač moj gaming setup, ali kak bi rekel, neki casual, obični, navadni in je to to. To ste hteli vidjeti. Ču, dobro jutro, preskok na drugi dan. Wow, samo zala zjutra je, koliko je ura? Pol šest. Pol šest, pet zjutraj ura. Oj, mira smo pa zala tule. Mira smo pa zala tule i kozi takle naštimana. Zadekana dol. Pa gledamo filme. Na Netflix and chill, ne? Netflix je. Chill pa. Pa chill je. Pa chill je. Samo dobesedni chill. Ja. Gremo na pičo, Sanja, hitro bo kiči že pico, pa gremo na pico, hitro, jo naročimo, pa šibamo. Gremo na pico? Ne. Oziroma, gremo po pico, reči. Gremo, mami bo poklicala zale za pico, pa bomo mi šli po njo, pa bomo pa prišli domu, pa jo bomo tudi lepo pojedli. Njam, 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 jel? Zaj, če lahko, ali... Aha. Ob 11 začne koma peč. Te bomo pa pol še enkrat poklicala vredo. Te bomo pa šli po pico malo kasneje, ne? Sem lepa, ne? Sem grda. Po Sanja pol naročila pico, ker zdaj napečejo pice, te pa bomo šli... Ker mi da smo prehitra. Prehitra, mi je že zajtek bi rada pico jedla. Ne, če smo se že vstala ob 4 jutro. Ljomček je zapančal, mami je pa šla po picike. Uuuu, mami je vrezla pice, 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 hitro gremo domo. O, zdaj pa predre peče. Zdaj pa hitro, noc smuknemo, pa domu. Uuuu. Zdaj mi tudi ga malega vodome. Čaki malo. Wanna eat. Ker me dvožno bom šal domu, jaj se ne. Malo bomo prigriznili, tako da ga bomo mogli čakati. Ja, se vrije. Vrije, sve pa umatal doma, samo en košček taki mali. Ja, se vrije štrgani. Ja, pa kaj možemo. Pisi, kaj mi popapali. Pa kajmo fakte delat, očima, kaj ste noče, easy hacke, life hacke, TikTok life hacke, ali kak se tema reče, Sančo je nekaj na to najdla, temo pa zelo sprobali vse. Kaj že ti to prinesel? Haha, imaš? Haha. Kaj boš pokazal, kak ti delaš ihaha? Da vidimo, če se je dal narediti kokice iz obične koruze z likalnikom za lase, če skup stisneš pa dobiš kokico, ajde da vidimo. Ja se naupam, što rasta? Ne vredim jaz. Evo. Da ga skup stisni. Evo. Oooo. Ko to počlo. Vidimo? Holy shit. BOOM! Oh my fuck. Nic se še ne dogaja.
Dejansko! Ajde, pojejo. Resno! Svetom! Jo! Deluje! Kuhali bomo vroči led. Evo, tu najnatrej v ponmo bomo dali, kaži, pecilni. Pecilnega praška. En malo pa kisa, ne. Zdaj to je treba natri alkoholni kis. In zdaj treba to vse natri zmešati, pa malo skuhati. Pa bi naj prišla neka čorba vun, pa pol to še dodaš, kaj še česa. To pa, ko vse prije vun, tisto suho, moraš dodati vodo, pa se samo s prstom dotakneš, pa bi naj zmrznalo, tak? Ja. Evo, bomo pokazali. In prašek? Evo, pecilni prašek, zdaj bomo pa te nalili notri v... Pa še trabimo 300 ml alkoholnega kisa. Evo, to bih drži 3 deci. Kiki Family šalčka, Kiki Family pika šop. Trabamo več vzno. Malo sem jim vzil. Ko se spenu. Vrje. To tako vreje, se zelo počutim ko čarovnica, ono Janko in Metka, ko je kuhala zvarek, pa bo pojedla zelo neke male otroke. Liam kisi! Evo, kaj je nastalo iz najnih kristalčkov. Nič, Pikolina, da smo žnudar naredila. Ponmo uničila. Pa ponmo uničila. Jo, če bomo še mi nakljeda delati, kak je poizkus, mi vse uničimo. Oh, tudi poskus bom pa narijal na travniki, dal če do vseh ostalih, sanje ni tu v bližini, pa ne Liama. Ker je bolj nevarno, vzeli bomo sprite, pa plin, pa bomo not nalili, pa samo vse to skupo vrneš, pa bi naj prišlo do nekega pritiska, pa bi raketa šla v luft, visoko v luft. Bomo videli, da. Možno, da bo tole zašlo. Wow! Končno! Ratalo, v tekočinic ga mogo. Takle, zdaj imamo pa mi dosti tistih poskusov, el Liamček? So prenavarni, tako da otroci tega počnite ne doma. Mi zdaj šibamo v trgovino, ker je treba kupiti. Liamčka bomo dali zdaj odložili pred dedi pa omi. Treba pa gremo zdaj kupovati rokavčke za Liama, za morje, vglavnoma tiste stvari, kaj je potrebno, da se ima zravno, ne? Ja tak, Sančo? Vse je potrebno za morje. In šibnemo, ker je ogromno za kupiti. Iščema... rokavčke, samo Ela, kaj je dvojno, bomo najdla rokavčke. Kaj si se najdla? Jaz sem to najdla. Pa to je za otroke. To je za tovčka. 12 mesecov. 12 mesecov. Pa to je za tovče, z kladivom. On takrat se razbija. Ja, sed doma ima že reble, pa kladvo, pa glih tako vredi. Namo kupovali za neki fake, če ima prave, vete kaj mislim. To je pravi poharski pubec. Ne pa nekaj tu lesejno, da se ne upoškoduvo. Kladite ta nekaj na plastično kladbo, plastično v cigri, to bomo šli po... Zmagala sem. Oh my god, oh my god, oh my god. Pojdite, Liam bi mogel imeti pravo kladbo pa prave žreble, ne pa fake. Sem bom samo ne v hiši. Mami mu kupi kladbo pa to te stvari, a ti pa pištolico, ne? Bomo videli, s čem se bo rajši igral. O ja, mislim, da je mami najdla rokavčke, je najdla mami rokavčke? Kaj so to za ene rokavčke? Samo ne, mamice na totih slikicah, ne? Ko je? Dejo! Kapunce dobiš zravno na totih blacinah? Kako tako, mogoče? Legit treningi pred morjem. Pom, pom, dečim, pom, piram, pom, dečim. Dejo! Sem se že kuj mišice čutim, zdaj pa gremo na morje fleksa. In družinica je zopet združena, smo šli po Liamčka k babici pa dedju, je Liam si užival? Si ti se s teto igral, jel? Čisto je bil nar. Ja, je Liamček bil pri teti, to je bil od Sanje sestrici, ne? In pa omi pa dedi, jel? Pa ste se igrali, ste uživali, ne? Zdaj bomo pa mi šli lepo domu, razpakiramo, pa stestiramo, ne, tiste igračke, Liam, neka sta ti jati pa mami kupla, neka sta ti jati pa mami kupla, da vidimo zdaj nad kjero igračo bo bolj vesel, kaj pravite? Hitro lajkajte tudi video, pa bote videli, kaj je Liam boljši všeč, aj Atjeva igračka, ali mamina igračka, wuuu! Liam prvič proba kislico. To so nekaj prve reakcije kisliče. Ajde da vidimo kaj zdaj Liamu boljše, čaki da na film z vodo. O, šraufi? Neka nagiba se šraufom. Ampak je pobral pištolo, to je le Atjev sin. Če mi posto se odpakiral, tiste do konca. O, pju. Evo, že točno je zakaz uporabila. Pju. Daj tu stisneš, le.
Tak, ne, a ty, abyš price mal. Tam ja, stisni. Wow. A ty, a daj. Se, stisni. Jeme z naše drugi način streljanja. Še, še. Ne, še. Malo kregaj, malo kaznuj. Tak ja. No, a tja je bolj milostna. Opasna je grača. Tava kladvo. Zdaj sem pa igral z kladvom. Evo vidiš. Vsakega nika. No, vidiš. Prva je Adjeva zanimiva, pa pa mamina. Točno ve, viš, kako je problem. Ijem, ne? Ne? Ja. Oh! Oh, my eyes. Pel. Oh, tak ja mi vse vroče ne bo. Kaj se napravljaš? Fujsli ti je pa to všeč. Komentirajte v komentarjah, kaj je Lijamo boljši všeč, kjera igrača. Po vse verjetnosti pištolca, tak jaz menim, ne? Tak da, hvala, da ste gledali današnji vlog. Upam, da vam je bil všeč. Vidimo se kmalo, naslednjič, ko se vidimo, je pa morje! Tak da se vidimo, Kiki Family out, vidimo se čez 3 dni, 4 dni in to je to. Adio! This bond is solid gold, we're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over, the love that you give.